ali tako bilo smijes, prvo sprašujem. Ja, ne, ja, ne, ja, tega, ne. Čak, zato meni se zdi veliko bolj varno, če se drživa mojih 10 vprašanj, ki sem jih sestavila, krat pet. Krat pet. Pod vprašanja. Aha. Ker, če se ti spraviš na me, nimam pojma, kam bo to pripeljalo. Ker namreč, no, mi da se pač dobivava velikrat, ne gremo na sladoled, na kavo, ne vem, na čajne, na kavo. In, ali pa v gost, najraž grem jaz v gost, kjer ni žive duše. Da lahko kričiš. Ja, ne da kričim, ampak sam zato, ker če sva kjerkoli med ljudmi, me vsi tako čuden gledajo, če sem zmešana ali če sem pijana, ker se zmeraj živ. Tako da prosim, a se lahko vsaj za začetek držim ja, tega? Ja. Prvo vprašanje. No, kdaj si ti sploh prišel v MGL? Ker vam reč, jaz sem tebe opazila šele leta 2010, pri bobnih v noči. In pa sem razmišljala, ker zna, če enkrat sem mi razlagal, mislim par let nazaj, da smo že prej neki dve predstave delala. Ampak jaz ne vem, a si imel lasuljo ali kaj, jaz se te ne spomnim. Nimam pojma, kdaj si prišel. Prišel sem, kdaj si rekla 2010? 2010, ja. No. 7 let prej. Mislim, začeli smo delati bobno v noči, čaki oktober, novembra, nekaj ta, ne, decembra smo, takrat še nisem opazila, ampak nekrat januarja se pa spomnim, ko smo z unimi viričkami, veš, ko smo bili v mi sceni, une žličke pa viričke smo pač, ali pa eni so bobnala, ne, meni so zupra sam žličke čajne. Bobnala in tam sem sti ful norca delal z mojega bobnanja in takrat sem te opazila, no. Ni lepšega za igralca, ker da mu nekdo reče, da se ga prvih 8 let ali 7 sploh ne spomni. Kdaj si prišel? Ja, 2, 3. Ma! Jaz se globoko upravičujem. Ampak lej, malo zmešana sem na takrat. Koliko let me boš pa še poznala, še ne dve, pa svet, kdo je to? Ja, ne, no čakaj. No, jaz se tebe spomnim, na enega prvega srečanja. A res? Ki je očitno bil 2, 3. A te, Mirka, pa je to? Ja. Jaz sem prišel v teater, jaz sem prišel tako, da sem delal skok v Pigmaliona. Jaz sem tudi delal skok ja, v Pigmaliona. Ja, vem, ampak ti si ga že kakšno leto pred mano. Ne? A res? Ja, ti si Čušin je bil tvoj brat tam, ne? Ne vem, ja. Pustimo ta vprašanje, zato jaz nimam za tebe pravih vprašanj, ker te nočem blamirati s tem, da ne veš nič. Okay. Hvala, ja. No in jaz sem delal v skoku Čušina in sva bila midva brat in sestra. Aha. In jaz sem očitno prišel takrat na to neko vajo ali kaj, glavno, prišel sem v teater in ti si šla pa ravno ven iz lifta in sem se tam srečala in si se ustavila in si, ti si pa naš nov in si mi povedala in se predstavila in da bova zdaj skup igrala in si šla naprej, kar se je meni zdaj nekaj čist normalnega, zdaj, ki te pa poznam. Ja, to je nenavadno. To je neverjetno, da ti nekoga opaziš in preden si z njim delala, že veš, da bo delal. Tako da sem si to pol vzel v čast, neko posebno. No, čaka se, ne spomneš, da sem v bistvu mogačak iz scenskega delavca iz Nove Gorice. Ja. Enkrat si dobila občutek, da ti čist premalo poznaš našo tehniko in ljudi, ki delajo za odrom in si se odločila, da se jim boš predstavila enkrat. In si prišla za odr velike scene naše in si jim šla lepo roke dajati in izdivljajo sem Tanja in še lepo, ko si se celotni ekipi predstavila, si ugotovila, da to ni naša ekipa, ampak so v bistvu gostujejo igralci in gledališniki iz Nove Gorice. No, sam. In si se predstavila vsem tehnikom iz Nove Gorice. No, čakaj sam, mi je pa vrš čas čudo zdel, da noben ga ne poznam, to pa moram povedati v svoje pravičilo za tega, ker poznam naše. Ne vem pa, če veš, da se jaz zmeri, če sem s tabo na odru, probam tako samo o sebe zražirati, da sem čim drž stran od tebe. Vem, ja. A to vem, da sem stala prav bežim pred tabo. Mislim, najbolj nevarna situacija in nočna mora je, da imam jaz tekst, tega pa nimaš, pa da si v moji bližini. Tega se ful bojim, res. No, mislim, jaz pa če rad malo zafrkavam svoje igralce na odru. Ja, vemo. Če pač se da. Ene je zelo težko. Pri enih se treba potruditi, pri enih moraš biti tako, pri tebi pa dosti, da te človek samo gleda. Se spomni, ker smo delali ženitev, ja, pa smo tako nekako smo stali, pa smo gledali nekoga, ki je sedel, pa nekaj, pač v njega smo mogli tako gledati. Ja, vedel, da je tvoj obraz tako in sem jaz, da publika seveda ne vidi, da jaz ne gledam tja, ampak sem te sam tako čisto malo, sem te pozumiral.
In je bilo super, ker se je prav čutil, kako si ti začutila, jaka me gleda, jaka me gleda. In nekaj so ti šli, mislim, te... Ja, to se je spomnim teh grozljivih trenutkov. Res, in potem poprisa, jaka, prosim te, ne me več gledat na odru. Ja, to je res, samo da me gledaš, ti si mi učmi, pa nič ne rečeš, evo, za me dost red. Evo vprašanje, a se spomniš mogoče kakšne najine scene, ki bi ti najrajš pozabil, ker namreč jaz sem v sebi zabila že jedi, tiste se spomnim iz pričeslovja, ker sem podirala vso sceno na svoji levi, ker pač na levo, ko skoraj nič ne vidim in tudi nimam tega, ne, za razdaljo. Sem ne spomnim se točno, kaj je bila situacija, a smo rekli, da gremo prvič vse česar, ja. Da gremo prvo, mi to smo imela skup prvo dejanje, prvo pol prve pol predstave, eno uro. In je tako Zvone še dobavljal režiral in smo pač, tako kaj pač imamo v teatru, da kaj imamo nekaj narejeno, pol rečemo ena vaja, gremo vse skos, da se vidi, kaj imamo, se prav brez ustavljanja, če se ti kaj, kot ja. Da bi bila predstava. No, se mi je zdelo, da je mogla biti zelo pomemben. Ne, ni bilo, ker je bila prva, se prav lahko staviš 10-krat, če je treba. In midva začneva in ti si vsa v elementu, da gremo zdaj skos. In je bilo tako, da sem jaz sedel in smislu, jaz sem imel občutek, meni ti sploh ni treba, ti mene ne rabiš, jaz sploh ustavim. In grem z odra, ti boš odigrala tist prizor, tisto dejanje, ne rabiš nikogar. Potem si me tam, ti bila si z neko slikarko si igrala in si imela to stojala in si slikala. Mislim, takrat nisi slikala, ampak je bilo pač postavljeno na sceni in ti tam si mimo vehementno rušilo vse, to je palalo, pokalo. Jaz sem skozi čakal, daj se boš ustavila, da pač poberemo, pa gremo pet, ne vem, par replik nazaj, pa gremo, ne, ti si do konca, za življenje in smrt. To, ki sem vedela, da ne smem ustavljati, pa vedela sem, da vse rušam pod sabo, ker me videl. Vse je padalo, sceno, vse. Bom jaz igrala, ne? Pa še to, veš kaj si imela do takrat? Da kadarkoli si se kaj zmotila ali pa nekaj, kar smo bi zmenjeni, da si pozabila v tistem trenutku, ja. Da si vmes, ki si rekla, krava, krava. In normalno igramo in samo vmes ličiš, krava, pa sploh ne veš zakaj. In pa si spomnim, da tudi, ko smo končali, da je Zvone rekel, sam tih je bil. In pa je sam rekel, Tanja, zdaj pa če bo še enkrat rekla krava, bom jaz ustala pa bom šel domov. Ja, kaj jaz bi bila ful zadovoljna, če do konca tega najega pogovora našel eno pametno pa lepo stvar v meni, kaj je še zelo skrbi zdaj, ta lepo je vtis, kako sama delam. Aj, čak, vprašala si me, če bi rad kaj pozabil. Ja, prognosticiral. Niti ni to vprašanje, če bi rad kaj pozabil, bolj gre za to, da so stvari, ki se jih ne da pozabiti. Veš, kaj se recimo ful spomnim? Ker smo igrali vrtiljak. Aha. Se bila mi do nek par, ampak ne točno kaj, ali tudi neka ljubimca. Ja, ja. In vem, da je tako nekak, da sva tik preden se je zgodila posteljna akcija, ja. Je šla luč dol, ja. Za temnitev na odru, ja. Ti si se morala skobacat nekak dol z mene, da se pa vsak na svojem strani postelj sedela, pa pol kao, da itak ni šlo, kaj sem bil nek mlad, ki je prišel k eni zreli, ki to obvlada in pol jaz nisem kao odstrahul. No, če ne spomnim. Nekak nisem mogel in pač ni uspela ta akcija. No in pol tako 5 sekund tam je samo toliko, da se mi doprestavila. In tam je bilo mene najbolj strah, ne ničesar, ne premijere, ne da bi se kaj zmotil, ampak te teme, ki si morala ti dol z mene, ki sem sam tako zaprl oči pokril, kar sem lahko pokril, pa čakal, kako boš ti se skobacala dol. Ker to nisi vedel, pa s kjere strani bo eno koleno pošlo, pa to bo butano. Pa nekako že veš, aha, tako gremo na dol, aha, bom jaz se tako nekaj. In pa tako 3 predstave je šlo, pa na naslednjo predstavo je že, odkot je zdaj to koleno zdaj? In pa ti tako se ne more, ti ne moreš lahko meč reči, ker je to 5 sekund tišine. In pa smo že napravili, oh, sam da pridem živ iz te teme. Da ta šipca je super ideja, zdaj, ker sva midva skup v kakšnem študiju zabralne vaje. Sramneš. Ja. Zmer greš tako delet stran od mene sedeti, zdaj pa še šipo rabeš. Ja, če mu slučajno ne bi bilo prostora delet stran od tebe, pol bi pa šlo to šipco. Ker, a veš, se ti nad mizo, tam, kaj beremo, vse je lepo, svetlo, eterično, mehko, prijazno. Ampak kaj se pa dogaja pod mizo? Kaj? To pa, kam grejo te noge? Če me dvakrat
do malce, do pauze ne brcneš, potem vem, da je nekaj narobe. A zato nočeš zaradi mene sedeti nikoli na braniku? Kaj ti je ljubše na odru? Ali da poješ, ali da plešeš? Da plešem. Definitivno. Jaz ful rada plešem. Tudi poješ rada. Tudi pojem ful rada, ampak pojem rada sama doma. Oziroma, se do zdaj so mi dejali, pač se sem bila v dosti musiclih, ampak nikoli nisem sama zares pela. Tako da hvala Bogu, se Joži Šale ve, a ne, sem to tudi če mu ne povedala. Najrejš sama plešem, tako da pač improviziram nekaj, to mi je super, to lahko. Grem zdaj na odr, mirno mi ni narode. Ja, to je ta meduza. Ne, meduza. Okay. Ne, se pol, ko osvojim, to se veš, ko smo delali nazadne, kaj smo delali tole? Adamse. Ja, sem bila po moje res razredni norček, prej sem si jo zapomnila koreografijo. Se pol, ko si jo enkrat zapomnim, pol je super, pol si jo zapomnim za skos. Kaj bi rad igral? Čakaj, preden odgovoriš. Ja. Ti sam nekaj, jaz sem te videla pred par leti v gledališki čak. No? Ti si mene videla. V gledališki igri, se je bilo gledališka igra naslov, ali kako že? A ja, to je za šole, ja? Ja, za šole. Ja. Meni si bil super, res. Tako da sem pričakvala zelo dolžnoru, pa da kaj... Gledališka ura, ja, mislim, da je gledališka ura. V glavnem super si bil. In prepričana sem res, da bi bilo slovensko gledališče bogatejše, če bi ti blagovolil odigrati ene par ženskih kompleksnih karakterjev. Ampak neko... Jaz mislim, da se šla z veseljem. Teh tragedije, pa tako, nekih teh resnih dram. Ne. Mislim, ne tuk resnih, ampak mislim, kakršnih koli. Pač ženski, ne vem, to prav pogrešam. Tudi tako, kad te kdaj vidim, recimo, mislim, z mene, znaš, fantastično ponašati, Ivo Kranc, mislim, čakavo od smeha, res. Ampak tako, no, da bi nekaj prav, neko žensko figuro. A se spomnim, zdaj, ko smo delali Volpone, ja, lani? Ja. Je bilo v mestu tudi ideja, da bi jaz bil ženska, verjetno se ne spomniš. Ne. Zato, ker smo probali sam na začetku, jaz pa Primož, sam v prvem prizoru smo probali, ne? Ampak ja. ni funkcioniralo, mislim, ni imelo smisla. Tako da, no, je že skoraj bilo, no. Čak, vprašanje, kaj bi rad igral? Jaz nimam tako, da bi rekel, ta lik bi rad igral, ali pa v tej drami bi rad igral, zato, ker to v današnjem času nič ne pomeni. Ti si lahko bereš. Ne vem, kjer lik, pa ne vem, katero drama, polje pa režira nekdo, ki pač ti ni blizu. Tako da nimam, jaz vidim, kar si želim je to, da delamo stvari, kjer ne da na prvi bralni vaj, ali pa že celo pred bralno vajo, prvo vemo, kako bo stvar zgledala. Ne? Mm-hmm, in to se velikrat zgodi. Mislim pa, da se zadnje čase ful redko zgodi, da so prvo, nisem, smo pa tako občutek, da so zelo take predstave, ki se zelo išče, pa na konc, ne vem, rata nekaj, ali pa sem samo so, ampak zdaj v tem času mislim, da bi morali biti bolj kot ne sam še take predstave, tako da jaz že, če tri vidim, se mi zdi, da so tri preveč. Tako da recimo, jaz imam vrat predstave, kjer mi skup delam to, kar imamo na prvi vaj, se pravi tekst pred sabo, ali pa neko razčlembo, ali pa neko režijsko idejo, ali pa nekaj naše poglede, da je to material, s katerim mi šele začnemo delati. Mm-hmm. Tako, kot pač ima kipar kup gline. Ne? Ja. To je za mene prva, to je meni pol užitek. Če pa mi je prva vaja to, da je že tak kip napol narejen, mi ga pa samo pobrusimo, pa jaz bom roka, ti boš noga, on bo obraz, to me pa ne zanim. To tudi se mi zdi, da je skregano z nekim našim osnovnim izhodiščem umetnosti. Ja, to ni, ja. Umetnost, ki bi morala skozi dajati pod vprašaj to, kar je do zdaj naredila, ne, zato je tudi umetnost toliko zahtevna, pa zapletena, pa težka in hkrati zanimiva in intrigantna. To bi morala pač delati, da skozi daje pod vprašaj in skozi dvom za stvari, ki so do zdaj nastale. Ne. Zato, da razvija nekaj novega, da se nekaj novega razvija, da se reši nekega, kar je že dosegla, kar je že osvojila, kar je že dala v neko formulco, pa tako naprej. Ne. Ja, veš, kaj, recimo 7 dni, ali kako je naslov, od Žiga Divjaka pri nas, ne? Ja. A veš, super predstava, ne? Ja. A veš, to je, recimo, tam sem jaz užival na polno. Ampak se čuti v izdelku, se čuti, kako so ga... Delali skupaj, ne? Se čuti. Je ta čas, ki je kaj in plasenih sprememb, a ti je v izziv, pa ti je všeč, ali se ti zdi naporen? Čeprav meni se zdi, da je tebi verjeten, boš rekel, kar je meni neverjeten, ampak po moje je tebi isti,
katerokoli drug čas. Te spremembe, ki so zdaj, jaz jih ne občutim tako zelo močno. A veš, recimo takrat, ki je bila spomladi, ki je bila prva ta korona, pa so vsi govorili, jo, zdaj bo pa drugač. Se ne skozi govoril, kaj bo drugač? Ljudje živijo 30, 40, 50, 60 let po nekem vzorcu in zdaj bo par mesecev, bomo doma zaprti. Žal se ljudje ne bojo, zato ker se bomo 3 mesece ali pa eno leto drugače živeli, spremenili tako bistveno drugače. Zelo hiter bomo prišli nazaj v stare navade, oziroma pač tako, kot smo živeli prej. Ne. Ja, ampak čeprav se strinjam. In tudi se mi zdi, da, veš, tudi v teatru se mi zdi, da bomo pač sleko prej se nazaj vzpostavili v neko normalno funkcioniranje. No, jaz mislim, da čist neopaženo ne morejo te stvari. Mi mislim, da tudi v družbi ne. Jaz verjamem, da se bomo mogoče spet večinski del šel nekak nazaj, na isto tako, kaj je bilo prej, ampak čist na isto se nikoli ne gre. No? Se mi zdi, da hujše posledice ne bo to, kar se zdaj dogaja, ampak to, kar se bo dogajalo pol naslednja leta, ker bo treba odplačevati za te dolgove. Ne? To tudi bo v teatru. Ne? Teater pa na splošno kulturo se omejuje pa reže, že odkar je svobodna Slovenija, odkar smo mi samostojni. Se spomnim, ko so pred ne vem, 10 leti ali kdaj, takrat, ki je bila prva ta recesija, pa se je potem začel, da v šolstvu ne smejo novih zapošlovati, pa ne vem kaj, pa vsi. Ne, in takrat smo mi ugotavljali, v gledališču to traja že 20 let, mi že odkar je samostojna Slovenija, smo v gledališču nekaj čim v recesiji. Si skozi gledamo na vsak evro, pa uno se ne sme, pa to se ne sme, pa ne smemo na letalo iti na gostovanje, ampak to, da nas na kočije ne strpajo ali pa na živilske vagone, ker je treba vsak evro gledati. Ne? Najhujše je, da rečem vse, kaj več se ne da rezati, ampak nam bo hitro pokazati, da se da še malo še kaj odrezati, verjetno. Ne? No, veš kaj, recimo, meni je zanimivo, da če se ponavadi pogovarjamo med sabo, če kdo že gleda kakšno predstavo, pa ga vprašaš, kakšna je, se splača videti, pa tako. Mm-hmm. Jaz recimo imam prav ene par ljudi, pri katerih vem, da imam diametralno drugačen okus pa pogled. Sem pa recimo gotovo, da ful velika, da stvari, ki sem jih ti recimo predlagala, da so pa bile meni tudi všeč. Ne? Kake predstave so tebi všeč, no? Kot gledalki? Zelo rada imam predstave, ki so najprej sem mislila, ki mora biti čist... Da mora biti tema taka, veš, nova, sveža, zanimiva, da samo to, da me v bistvu to zanima, da če nek, ne vem, star tekst ali neki, kar da prežvečem, da se mi to zdi, ne. Pa sem neki, da je svežga, mislim, ali pa da je pač narejen na nek zelo svež način. Viš, kjera mi je bilo všeč tudi od Pograjca, to ti moram povedati na ena izmed najbolj, kaj je tukaj delal Tanja, ne? Aha. Ja. Pa ne zato, ker zelo naslova, ne? Neki svežga. Kde ste bilo Tanja? No, ne, tam se mi je zdel tako, se mi je zdel, wow, tako je bilo, ne vem, ful neko čutno, tako vse, res živo. Tisto je super tekst, ne. Če se spomnim tudi, da je Barbara Hingova rekla, da bi tudi ona režirala ta tekst. Se je bilo tudi fajn delati. Sam je bilo pa naporno tam, zato ker smo plesali neskozi. In je bilo super, da je to delal Pograjc, ki ima zelo veliki izkušenj s temi gibalnimi predstavami. In je vedel, da moramo mi od prve vaje, mi smo, da vem, ta tekst mogoče dvakrat, trikrat prebrali, kakor se spomnim. Pa smo šli pa že takoj na odr, brez teksta, ampak plesa. Tudi če se spomnim, če zaprem oči, pa pomislim, da te vaje mi plešemo. Ali gor v četrtem nadstropju, ali pa na odru mi plešemo. In spomnim se, da je bil nad šepetavko, nad Natašo zvočnik, in da smo mi hoteli imeti ful na glas, zato da smo slišali tudi, ko smo imeli tekst, da smo slišali ritem, da si ti plesal, da nisi izgubil ritma, ne? In smo hoteli imeti ful na glas. Ona je pa takrat ravno vseča. In vem, da je sam pogledal in rekel, ta otrok se bo gluh rodil. A lahko nekaj, sem se zelo spomnila na Diega. A veš, ker se mi zdi zelo zanimiv za igralce. Jaz sem zmer govorila, da bi Diego mogel en semester, da bi vsak igralc mogel imeti en semester Diega, ki več ne bi zdržal. Ja, to veliki igralc, se reče. Ja. Jaz se spomnim, ko smo začeli delati tega Volponeja, ki je bila, pač rekel, iščemo majhnosti, človeške majhnosti. In je zelo zanimiv v predstavi, ker nas je pol to zanimali in dejansko smo res vsi, ne to, zakaj se izogibaš majhnosti, bod majhen, kje ta človek majhen, v čem, ne tako. In sem ugotovila, da v tistem času, pa ne samo v tistem času vaj, še par mesecev po koncu vaj, da sem jaz v življenju, ko sem srečevala ljudi, so stopale ven stvari majhnosti, recimo moje, njegove, a veš, tako, ful zanimiv. Ja. Učim reči, da te tudi tako v življenju pol spreminja, no? Ja, kar je super. Taka, kakšne
da boš to odgovoril. Lahko mi pa poveš, kjera sledica se ti zdi, da bi mi zdela najbolj pa tvoja, glede na to, da ful dobro peče. Eni boj zdaj reči, ne. Mogoče una datlova ingverjeva, mislim tisti datle, cimet, ingver, te stvari, ki so skupaj zmešane, pa to, to bi ti pomoč. Pridem. No, bom naredila. Več lepo se meni. Enako, hvala.